25 Keiichi Sato, Japonska, točke v Visli za 17. mesto. Najmlajši v japonski reprezentanci. Ja, točke bodo. Ja, v bližini pa bom, mislim, da še nekaj časa čakal. 126 metrov, dolžina je dobra. V tem trenutku je za uvrstitu potrebno skočiti prav tukaj nekje. Ja. Če je vetrna kompenzacija na njegovi strani. No, saj ravno to je tisti problem oziroma tista stvar. Trenutno je Keiichi Sato na 6. mestu uvrščen v finalno serijo. Samo še Poljak Wasek in Naoki Nakamura do nastopa Petra Prevca. Tu je Pawel Wasek, točke v ruki, to kar dvakrat. 22. mesto letos v ruki je njegov najboljši dosežek v svetovnem pokalu. Tudi Wasek je dobil priložnost v tej B reprezentanci. Ja, tam nekje na meji, vprašanje, kaj bo z vetrom. 13,6 odbitka za 121 metrov, mislim, da bo to premalo. No, ko so govorila, še koga ni, a ne, tukaj ni Estonca, ki je bil letos odličen. Ajgro. Potem Američanov in Kanačanov, ki so imeli zelo zakompliciran sistem, da sploh vize dobijo in so rekli, da se s tem ne bodo ukvarjali. Pa Čehovni, Italijanov, Čehov in Bulgara, ki čakajo na to voljenje.